Na modni reviji so predstavili nove trende perila, kopalk in spalnega programa skozi zgodbe različnih plati ženske duše. Ženska je v skrbno izbrani podobi v vsakem delu dneva samozavestna, vselej modna in sebi popolna. Odeta v prefinjeno perilo, barvite kopalke ali udobne modele za spanje, z neskončno mero udobja in modnih trendov, ki jih bo prinesla nova sezona. Predstavili pa so tudi novega direktorja. Vi nastopate novo funkcijo, kako si zamišljate celotno zgodbo? Prevzemate zdravo in dobro stoječe podjetje? Ja, po 13 letih je prišlo do zamenjave lastništva. Nadaljujemo delo v dobrem podjetju, gradil bomo dejansko na podlagah, ki so postavljene sedaj, kar pomeni, da se bomo še vedno fokusirali na naša tradicionalna tržišča, bomo pa dejansko več aktivnosti in sredstev vlagali na razvoju naših vzhodnih tržišč, ki rastejo dejansko zelo hitro. Predvsem se bomo usmerili tudi v višji cenovni razred. Enostavno ugotavljamo, da naš del kolekcije Selection zelo hitro raste, tako na domačem kot na tujem trgu, in ta tle vidimo v bistvu največji manevrski prostor za prihodnjo rast. Predvsem pa je enostavno razvoj segmenta kopalk ena od prioritet, kjer bomo poskušali iz trenutnih 20% enostavno dvigniti prodajo v strukturi nekje proti 30%. Tudi vedno bliže ste kupcem, odpirate nove, zelo lepe trgovine, tudi Slovenija ni zanemarljiv trg. Ne, Slovenija je dejansko naš drugi največji trg je Hrvaška, dejansko pa na segmentu, bom rekel, teritorije bivše Jugoslavije ustvarimo 65% vse prodaje, pri čemer pa so stopnje rasti v zadnjem obdobju, pač zaradi našega položaja, ki je že izredno močen na trgu, toliko nižje, tako da so rasti hitrejše na vzhodnih trgih. Trenutno imamo v skupnem seštevku več kot 130 lastnih monobrand trgovin. To enostavno vsako leto povečujemo za nekaj trgovin. V septembru, na primer, odpiramo dve nove trgovine, eno v Pragi, eno v Bratislavi, in enostavno bomo s tem trendom nadaljevali, predvsem se pa fokusirali tudi na razvoj digitalne prodaje oziroma spletne prodaje. Ja, v tem je nekako prihodnost, lepo je videti žive barve, sijajna nova kolekcija, kako je vam pri srcu? Ja, zdaj, kot moški se včasih težko opredeliš točno do teh, bom rekel, produktov, ki so bolj ženskega značaja, ampak tisto, kar lahko kot iz tega, kar je bilo predstavljeno, zaključimo, da je predvsem na segmentu perila največji poudarek na zapeljivosti, ženstvenosti, predvsem se upeljuje v bistvu izrezi, ki so višji oziroma širši kroji, poudarek je predvsem tudi, kar se tiče kopalk na živih barvah, bleščečem učinku, na upeljavi materialov, ki imajo določeno teksturo, plise, naprimer pike. Tako da mislim, da bo zanimiva kolekcija in da bojo stranke dobro sprejele. Dejansko rekli ste mlada ekipa, torej namenjate tudi kolekcije če dalje mlajšim. Tako je, z našo, bom rekel, čik kolekcijo se skušamo nekako približati tudi mlajšemu segmentu, bolj vihravemu segmentu potrošnikov, ampak enostavno poskušamo graditi celotno našo strukturo kolekcije, da je privlačna za vse, tako od, bom rekel, malo bolj zrelih let do mlajših. Nanica, vi ste ambasadorka Liste, torej presegate na njihovo blagovno znamko, zakaj vam je tako posebej všeč in kako si predstavljate, da boste videli v letu 2019 v njihovih stvaritvah? Že dolgo presegam na Listo, nekako že v naši družini od nekdaj smo zagovornici Liste, konec koncev je to slovenska blagovna znamka in moram priznati, da mi je vsako leto bolj všeč, od spodnjega perila do kopalk. In nova sezona bo ravno po mojem okusu. Kaj je recimo posebnega, da se vam je zapičilo oči? Zelo rada imam lepo spodnje perilo, tako da bo nekaj rdeče, črne. Všeč mi je, da je ta neka po eni strani eleganca, po drugi strani pa tako malo prestiža, kanček glamurja in to mi je pisano na kožo. Nega lepšega od takšnega dneva tukaj v Portorožu, kako pa si želite, da kakšno, da bi bilo letošnje poletje? Tudi letošnje poletje mi je zelo všeč, kar se tiče njihove kolekcije, tako da na sebi imam njihove kopalke. Fajn mi je, da lahko njihove stvari tudi dejansko nekako vključiš v dnevni styling, tako da kot te kopalke ali pa kakšen njihov body si daš čez blazerček, krilo in to je to, si pripravljen.